Naj pove slika več kot moje besede. Kljub temu, da smo v drugi polovici septembra, je Soška cesta še zmeraj kar prometno obremenjena. Iz vasi Kozamerice sledi samo še strm spust v most na Soči. Hola, tukaj pa zdaj zagrizemo v ta vzpon proti Čepovanu. Dobro jutro, sobota, 19. september. Ob 8:30 je bilo v Novi Gorici 17 stopinj. Jaz pa na kolesarski stezi v smeri proti Plavam. Današnji načrt je izlet do mosta na Soči, po isti poti kot zadnjič, samo v obratni smeri. Se pravi, najprej ob Soči, proti severu, potem pa čez Čepovan nazaj. Evo, in smo že pri tovarni Anhovo, ki so jo tako spretno skrili tle med grmičke, da jo vi sploh ne bi opazili, če vam jaz ne bi povedal, da je tle. Tako, in po skromnih 26 km je tukaj že Doblar. Tukaj bo treba iti na glavno cesto za 5 km, potem pa spet zavijemo desno na stranske poti. Ja, občina Tolmin. Ja, kljub temu, da smo v drugi polovici septembra, je Soška cesta še zmeraj kar prometno obremenjena. No, tako po 5 km glavne ceste pa že zavijamo tukaj desno proti mostu na Soči. Tako z glavne ceste gor je bilo kar nekaj vzpona, približno slab kilometer dokaj strme ceste. Ampak, ko prideš enkrat do vasi, se pa odpre planota in gre ozka pot lepo med travniki in sadovnjaki. Še zmeraj piha, zmeren severnik, ampak je vseeno ful lepo. Iz vasi Kozamerice sledi samo še strm spust v most na Soči. Evo ga, jezero se vidi. Za postanek v mostu na Soči naj pove slika več kot moje besede. Ja, tudi glavna cesta proti Idri je precej prometna, ampak k sreči mi tukaj zavijemo desno, tako da se umaknemo temu prometu. Postaja, tukaj še natočimo svežo vodo, potem pa sledi krasen vzpon do Čepovana. Hola, tukaj pa zdaj zagrizemo v ta vzpon proti Čepovanu. Dolg je 5 km, oziroma od kilometrskega kamna 11,5 do 6,5. Hitrosti približno 12-13 na uro. Naj vas pa ne bo sram povedati, če boste šli več. Je že oznaka za 10,5, se pravi še 4 km. Pa že oznaka za 9,5, se pravi še 3 km vzpona. Ta vzpon, kakor že rečeno, zelo lep, blag, zelo senčen. Ne bom rekel prav brez prometa, ker do zdaj je šlo že 6 avtov mimo, vsi z goriško tablico in z vrtnico, se pravi domačini. No, na temu pa piše 8,5, se pravi še 2. Še ena kilometrska oznaka, 7,5. Se pravi, smo v zadnjem kilometru vzpona. Ni vam potrebno preverjati nastavitev zaslona, ker to meni blešči sonce v kamero. Evo, in še zadnji, 6,5. Tukaj naj bi zdaj bil kao konc klanca. Za perfekcioniste lahko povem, da je še kakšnih 100 metrov vzpona.
da se ta klanc prav zares konča. No, tle je pa res konc. Evo jih kravice, zvezde YouTubea. Evo, tu je zdaj ta Čepovanska planota ali dolina ali karkoli pač je. Krasna. Malo vetrovna. Lepo vreme, lepe temperature. Še 2-3 km do Čepovana, potem pa spust do doma. Tako, zdaj smo v Čepovanu in ker imamo še dovolj vode s sabo, se ne bomo ustavljali pri pipi, gremo kar naprej. Če bo cesta dala. Tako zelo lepo nam piha v hrbet, brez dodajanja gremo med 45 in 50 na uro. To je že Grgar, sledi samo še manjši vzponček ven iz vasi, potem pa spust do Solkana. Tako in na koncu lahko ugotovim, da smo naredili 70 km, točno v 3 urah in pol in zraven porabili še par evrčkov za sladoled in kavico. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič. Aha, evo ga.